Z nami je Peter Polanec, predsednik športnega društva Rogoznica. Pozdravljeni. Lep pozdrav. V nekaj stavkih želimo spoznati tudi vaše društvo, torej koliko časa delujete v tem širšem ptujskem prostoru in kako uspešni ste. Delujemo nekako, športno društvo se je ustanovilo leta 1962, tako da čez dve leti nas čaka 60. obletnica. In verjamem, da nekaj velikega tudi za kakšno prvoligaško ekipo, da pač ta dan oziroma to obletnico naredimo zanimivo, bom rekel, ne? Kar je za našo društvo seveda zelo pomembno. Sam sem predsednik zdaj 3 leta. Tukaj imamo kar nekaj ekip od letošnjega leta, malo več, ker smo se začeli tudi z mladimi ukvarjati, kar prej res veliko let ni bila praksa pri nas. Imamo člansko ekipo, ki igra v prve MNZ Ptuj, se dokaj solidno kosamo z drugimi ekipami. Od lani imamo veteransko ekipo, kar nam je manjkalo nekaj zadnjih let. Od letošnjega leta pa imamo tudi mlajše ekipe, se pravi U13, kjer smo se povezali z klubom malega nogometa Trnovska vas, kjer smo nekako skupaj naredili to ekipo, ker jo potrebujemo, da lahko člani igrajo v tem prvem razredu. In pa začeli smo delati z mladimi, 5, 6, 7 let starimi, tako da imamo U7, U9 svojo in pač nekako se trudimo. Imamo trenerje, 3 nogometašem tudi nudimo z nekako dogovorom plavalno akademijo Kuren, da imajo tudi bazen nekajkrat na leto, to pa dansko vse otrokom nudimo brezplačno. Torej imamo brezplačno članarino za prvo leto, kar ni glih praksa v ptujskem športu. Mi smo pa pač šli v to zadevo, ker pač želimo pridobiti čim več otrok. Članstva vam torej ne manjka? Ne. Imamo polno dela vsak teden, cel teden. Recimo ta teden smo samo imeli 4 tekme, vsi treningi, tako nam je že igrišče premalo, moram reči. Ne. Kako je bilo po koncu epidemije, kako ste se vi znašli tudi na zelenicah, kako je zdaj v novi sezoni? Po koncu epidemije smo dejansko komaj čakali, da se bomo lahko spet podružili in smo takoj naredili eno druženje stari in mladi, ki so igrali 20-30 nazaj in ta sedanja članska ekipa. Pa smo eno tekmo revijalno naredili, to je bila tudi praksa že prej in jo bomo seveda zdaj tudi vsako leto nadaljevali. Začeli smo trenirati, kovali nekako načrte, predvsem z mladimi, ki jih prej nismo imeli. In zdaj smo pač tu, sezona se je začela, nekaj krogov veteranov je že za nami, en krog članov v 13 selekcije in tako da se dogaja, no, se dela. Tudi nudimo našo igrišče za razne piknike, če kdo želi kakšen rojstni dan. Tako da igrišče živi, no, od letos nekako še bolj kot prejšnja leta.